Pozdravljeni v oddaji Med nami. Naš tokratni gost je zgodovinar in direktor Muzeja novejše zgodovine Ljubljani, gospod Jože Dežman. Lepo pozdravljeni v našem studiju. Dobar dan. Če se ne motim, ste bili dopred kratkim predsednik Komisije vlade Republike Slovenije za reševanje prikritih grobišč. Kako je s tem? Je mandat potekal? No, to je pač vsakokratna vlada ima eno avtonomno izbiro delovnih teles, za kjer se odloči. In jaz smatram, da smo z mandatom te vlade svoje delo upravili. Veliko dela je bilo upravljenega, ne, v teh 4 letih? Ja, veste kaj, jaz mislim, da je, če smo pošteni, to v vsaki družbi se dogajajo eni procesi, ne, in v Sloveniji je pač spravni proces se začel tako, da je bilo, recimo, to spraševanje vesti v 80-ih letih je nekako pripeljalo do tega, da se to ne spodobi. Ne? In tista spravna maša v Kočevskem rogu je bila, kakorkoli ocenjujemo, na eni simbolni ravni zagotovilo, da tega ne bomo ponavljala. Ne? In dokaz, da se je Slovenija resno odločila, je junijska vojna leta 91. Mi v tem balkanskem kotlu bi lahko začeli ravno tako klanje, kot so ga čez par mesecev na Hrvaškem. In se pravi, je bil to temelj v bistvu za slovensko suverenost. Potem so pa pač v tej mentaliteti teh starejših gospodov in gospa, zlasti spomenke Hribar, je pa se zgodilo to, da so nekako se začeli malo obnašati k fajmoštri. Ne? Se pravi, da je treba imeti mašo, pa poj spomenike delati in tako naprej. Ampak sprava ne more biti sekularen proces. Ne? In posledica taka je bila, da je, če čist materialno gledano, bilo vsaj 2 milijona evrov porabljenih za teharje in ni bila niti prva faza narejena. Ne? In teharje ne morejo uspeti, ker je lokacija narobe. Ne? Kaj bodo Dolenci hodili konce na Štajersko, smeti v smetišče je simbolno sporočilo, tisto smetišče v tem ostalo, občina tega ne bo sprejela, Celjani se ne bodo hodili v smetišče sprehajati in je to bil en tak zgubljen poskus. Je pa na simbolni ravni za slovensko nacijo zelo grdo pravzaprav, da so vsi pristali na to, da se dela spomenik na smetišču in v teharjah. Ne? Spomenik bi se mogel delati v Šentvidu, ampak to to bo še čas prinesel svoje. Ne? Zdaj bi v Šentvidu imamo to kapelco Marka Ivana Rupnika, ki je imenitna. Imamo en imeniten Tršarjev slikarski cikl in predlog za Ajlecov spomenik. Mislim, tako ga je Marjan Ajlec naredil. No in to, kar smo pa mi naredili v tem mandatu, ne, je pa preprosto generacijski premik naprej. Tukaj pa ne govorimo več o spravi, se pravim, ki ne more biti sekularen proces, ampak je to pač spoved, pokora, odpuščanje, prosim za odpuščanje, tukaj gre pa za bolj človeške stvari in tukaj smo preprosto šli pogledati, kaj se po svetu dogaja. In to delo je praktično opisano v tem poročilu, ne? To je zelo natančno. Kot vidite, je tudi struktura poročila taka, se pravi, metodološke osnove je dala kriminologija, arheologija, sodna medicina, antropologija. Jaz sem dodal en, jaz bi temu rekel, viktimološko-antropološki dodatek, tudi zgodovinopisni, delno, ne, kolega Ferenc topografijo in s tem prideš preprosto do teh stvari, ki jih, o katerih se lahko ljudje med sabo pogovarjamo. Ne. To pomeni, da smo odprli zemljo. No. In potem se pa preprosto pokaže, tako kot prvih arheoloških izkopavanjih, tukaj ni važno, a so skeleti stari 5000 let ali 1000 ali pa so izpred 50 let, da je preprosto ene neurejene stvari imajo eno svojo moč. Ne? In to delo, skratka naše, je sedlo, kot sem rekel, skoraj na 2 generaciji predhodnikov. Ne? Treba je le vedeti, da so vsaj v emigraciji, pa tudi na družinskih ravneh, pa tako naprej, je ta upor proti tej strašni krivici, da ne smeš svojih pokopati, da ne smejo imeti groba in da ne smeš o njih govoriti. Da je to bil, recimo, tisti upor, ki tudi Tine Hribar prav, da je podaril komunizem. Ne? To ne gre. In v tem mandatu smo pač uspeli, se pravi, kolega Ferenc topografski del, se pravi, na teh skoraj 600 grobišč, s tem, da je to seveda samo en del tega zamolčanih slovenskih grobov, ker imamo vsaj za verjetno več kot 15 tisoč fantov, imamo grobove v tujini, a ne, se pravi prisilni mobiliziranci v okupatorske armade je verjetno 1000, 2000, 3000
zamovčanih posameznih grobov iz vojnega časa, ker so partizani pomorali, ne, civilistov, vojnih ujetnikov pa soborcev, okrog 8 tisoč. In seveda je, ampak skratka, tukaj je en fond nastal, ta operacija bila nadaljevana s sondiranjem, se pravi, treba je prijeti do skeletnih ostankov, da potrdiš obstoj grobišča. Naslednja faza so bili prvi izkopi in jaz moram reči spet tako, da če ne bilo novinarjev vas, bi preprosto se zgodilo to, da ne bi bilo mnenjskega premika. Mnenjski premik se je pa zgodil, zlasti ob konfinu, je pa ta, da ste začeli to zgodbo spremljati kot zločin. In zdaj, če novinar vidi 5 skeletov, to je več, kot je naš največji morilc Metod Trobec pobil, je to senzacija. Pač, in ko, naslednja stvar je seveda ta, da nismo v tej zgodbi sami, Slovenija je na koncu grobišče Evrope pravzaprav, ker se vse skoncentrira, je tukaj le konc druge svetovne vojne v Evropi. In je tudi mednarodni odziv bil temu ustrezen. Se pravi, če se je v konfinu poročal bolj na jugu, pa tako je pa sondiranje Tezenskega jarka bilo poročeno od Sibirije do Aljaske. Če greva malce nazaj, kateri moment v življenju je bil tisti, da ste se bolj profesionalno pa bolj resno začeli ukvarjati s tem, kar se je dogajalo v času druge svetovne vojne, pa potem predvsem po drugi svetovni vojni, s temi izvensodnimi poboji? No, jaz mislim, da ima vsak človek ima pač eno svojo pot. Jaz bi rekel, tukaj sta dva nivoja, iz po družinskem izročilu je pač ni tukaj je, pač stric Tonček je bil narodni heroj, imam po stricu Jožu, ki je padel leta 42 na Jelovci. In tukaj ni bilo nobenih ovir, da se pač ne bi s temi stvarmi ukvarjal, kot se temu reče, ampak lahko bi se še do danes tako ukvarjal, kot se na primer kolegi Repe, Pirjevc, Kmecel, Bavcon in vsa ta rdeča divizija, ki pač poskuša ohranjati en del tega sistema iluzij in falzifikatov, v kjerem smo živeli. Se pravi, to so bile potvorbe, pač, se lahko na to pristaneš. Druga stvar je pa ta, da vsaka družba lahko živi pod tabujem, se pravi, da je nekaj v nečem prepovedano govoriti, lahko pa živi tudi v zanikanju. Se pravi, ti imaš lahko družino žrtve, ki zdaj, ko ni več tabuja, še zmerom zanika. Se pravi, da med generacijo nastajajo strašne zadrege, kaj o čem govoriti, kaj ne govoriti. In spet, tako da spet bi rad vsem poudaril, no, kaj se danes tako lepo pogovarjamo, to ni nobena slovenska posebnost. Slovencem se ne po obsegu dogajanja, imamo edino tako večjo posebnost, da smo žrtve ali pa storilci vseh treh totalitarnih sistemih, fašizma, nacionalsocializma, komunizma, to je naša rahla posebnost, zdaj pa ne glede državljanske vojne, ne glede masakra, ne glede posledic, nismo čist nič različni. Skratka, imamo eno prebolevanje, ene te travmatske faze, ki nam gre čisto, nam gre odlično, ampak počas se z realnostjo srečujemo. Se pravi, če imaš tak, malo govorimo okrog, to ni samo moja zgodba, to je zgodba tega okolja. Se pravi, jaz sem iz partizanskega izročila, bil sem pač, recimo, se pravi, moja prva večja socializacija kot socializem je bil rock and roll, potem med študijem je kolega Perovšek me spoznal z očetom, ki je bil šef agitpropa televizije in tako naprej in je rekel, da ker sem herojev, bi bilo dobro, da bi bil v partiji. Ker sem bil v partiji, sem bil čez en teden sekretar po en fakulteti, vmes sem delal v mladinskih klubih in tako v občini. Tako da sem v socializmu prilezel do podžupanstva, v Radovljici bil v tistem zadnjem mandatu delegat Zbora Združenega dela Republiške skupščine in tako, in sem potem počas to opuščal, se potem še enkrat spolitiziral v LDS-u, Ampak takrat se mi pa zdi, da ste pa dejali, da so bili sestanki kratki, daljši so bili pa potem, ne? Na se so bili tudi sestanki lahko dolgi, ampak več je bilo popivanje, skratka. Tako da popivati sem nehal 94, ga politizirati 98. Vsem abstinent ste zdaj. Ja, seveda, kar lepo. Je uspelo zdravljenje, bi rekel tako. No, ampak zdaj, če greva nazaj, skratka, ko vstopiš v en svet,
imaš to možnost, da se temu svetu prilagodiš ali pa da se vprašaš, kaj v njemu delaš. Ne? In pri partijskem svetu je bilo tako, da sem ga videl jaz zelo odznotraj, ker sem bil potem recimo v feudalnem privilegiju tudi kot vodja komisije za revolucionarna izročila, tudi član zgodovinske komisije pri centralnem komiteju in tako naprej, skratka, moram reči z Janezom Janšo, Igorjem Bavčarjem in podobnimi, ne, takrat. Nič se ni izšlo. Ne. In če si pa še malo bolj radoveden in vzameš kakšen raziskovalni model, kot je recimo strukturno-genetska analiza, ne, jaz sem naprimer vnesel v računalnik okrog 15.000 oseb prizadetih z vojno od 36.000 ljudi v partizanskem okrožju Jesenice, se pravi Bled, Bohinj, Radovljice, Jesenice, Kranjska Gora in tam ugotoviš pač, da pol zgodbe ne poznaš. In v Sloveniji smo živeli v strašno revni zgodovini. Se pravi, po letu 18, po razpadu monarhije smo vrgli v Nemce, lepe ta 45 enkrat v Nemce pa meščane, se pravi razredni boj pa kristjane in vse skup. In smo strašno skubili zgodovino. In med drugim je jasno, po enem zanimivem domobransko-partizanskem paktu tudi nič ne vemo o državljanski vojni. Ne? Kaj pa sočna in je vsaj 40.000 žrtev, skoraj pol žrtev druge svetovne vojne in revolucije je posledica, bi rekel, domačega bratskega obračuna. Ne? To so vse stvari, ki se jih počas začneš zavedati. Ne? In jaz sem naredil nekaj teh raziskav, kjer sem ugotovil, naprimer, da v tem okrožju Jesenice ni 918 mrtvih, ampak 1900, a ne? In tako kot smo se učili, da je bilo v Sloveniji 46.000 mrtvih, zdaj vemo, da jih je več kot 90.000, a ne? Potem, naslednja stvar je pa seveda ta, da sem jaz ta privilegij, da mi noben nič ni hotel, tudi če sem kaj je rekel, ker recimo kakšnemu, ki ni, ne bi bil insider, ne bi bilo dovoljeno. Ne? In se je to pa je pelalo naprej, ne? Potem, ko sem se, kot se temu reče, depolitiziral in se še malo bolj stroki po svetu, so pa pač tudi ti ljudje, to je pa spet z odpiranjem slovenskega prostora, in recimo ravno zdaj gledam Pučnikov arhiv, vidim, kako so isti ljudje, ki so leta, recimo, 93 k njemu hodili, so čez 10 let še enkrat, recimo, prišli, recimo, do mene in danes bi lahko rekel, da so mnogi njihovi problemi rešeni. Se pravi, ljudje, ki so ustrajali, ki so se borili in spet moram reči, to so veliki junaki. Največje junaštvo je dolg časa krivico trpeti in ostati zdrav. Se pravi, imamo in v vsem tem trpljenju imamo čudovite vzore junaštva. Ne? In ti, ko smo začeli s temi ljudmi delati, seveda se začne potem ta cikl naprej, a ne, se pojavi še Jože Možina, naredimo ta film o zamolčani moč preživetja 2004. Ta krožek tudi uloži ustavno pobudo, ki je sprejeta in jo mora zdaj državni zbor uresničati. A ne? No, skratka, upokojenci pa je kljub vsemu tudi kakšen javen posel naredimo, no potem se stvar premakne toliko, da s tem svojim pojavljanjem in tem sem bil pač očitno toliko opazen, da me je Janševa vlada pač imenovala in za muzejsko direktorstvo in za predsednika komisije in tukaj pač skratka, kar se ni pri meni spremenili, je, da te javne funkcije, ki jih imam, jemljem, kot se nemško reče, ehrenamtlich, a ne, se pravi, da je to služenje, častno služenje za javno dobro. Spremenil se je pa seveda okvir, a ne, ti, ko resnico spoznavaš, je treba na njo pristati, a ne, to pa pomeni, da enega režima, ki je načrtno lagal in temeljil na zločinu, ki nam ga je hotel prikazati kot narodno osvoboditev in podobne neumnosti, pač si moč pa biti precej neumen, da pri tem ustrajaš. No, kakšna je bila pri teh povojnih pobojih, pri povojnih taboriščih jih je bilo ogromno, pri dahovskih procesih, pri trpljenju na Golem otoku, potem pri trpljenju otrok z Petrička, potem teharskih sirot, vloga Tita, ne, ki ga nekateri čislajo zelo, ne, tudi v zadnjem obdobju. Veste kaj, tukaj jaz moram reči, mi imamo tukaj opravka, lahko bi zdaj v tem kontekstu, to, kar se ta hip dogaja, ista zgodba, ne, v Španiji in pri nas,
tam imaš Franka, ki je v bistvu konzervativen diktator, uprt na cerku in hoče narediti eno sveto vojno proti bolševizmu in tako naprej. Ampak je v bistvu po domače pojeno ravno taka svinja kot Tito, ne? Diktatorska, totalitarna. Ne? Pobije, recimo, 150-200 tisoč ljudi tudi po vojni strpa, neznosno število ljudi v taborišča, v celo množico otrok vzame, recimo, levičarjem, ker ne bi bili lahko z marksističnim genom okuženi in tako naprej. Ne? To je zelo podobno. Ne? Tukaj pri Tito je pa seveda stvar malo hujša, ker Španija je vsejen prišla v demokracijo, Jugoslavija je pa največji pokol povzročila in leta 45 in leta po leto 91. Ne, se pravi, imamo upravka z eno diktaturo, ki je vlaskim strašno dediščino. In korenine te dediščine zdaj že lahko tudi bolj razumno iščemo, če vzamemo tole Ajlec v knjigo Silvina Ajleca o Titovih letih v Moskvi, pač Tito je bil največji mesar med jugoslovanskimi komunisti in Stalinova šola je zahtevala tisti, ki pokolje druge zmaga. Ne? In to so ti Stalinove izjave. Hitler je pa des, ta je ob Removem, ko je Rema in te poklov, ta je pa, ta pa zna in Tito je pa maladjoc, ta je vse pobil. Ne? Skratka, to je bil profil, ki smo ga imeli. Ta profil seveda je v Sloveniji usodnejši kot drugod po Jugoslaviji, ker je le Kardel je inženiring delal, je Kidrič inženiring delal, je Zdenka Kidrič bila pravzaprav, jaz ne vem, če je, ki je ta morilski tip ženske, ki vodi morilski stroj. Je komaj primerljiva, ne? To so velike, bi rekel, peršone v tem imperiju zla. No, ampak ta kriterij čistke, tukaj zdaj hoče bi zdaj Tita, kaj je bil. Tito je bil nedvomno dober vojak, z strastjo to delal, je bil spreten taktik in nedvomno velika baraba. Ne? On je, ko je se Stali, on pač Stalinom se ni kaj dosti, takrat tisti leto 48, on ni upal iti v Moskvo, ker bi ga Stalin ubil. Ne? To je Tito vedel in je ostal doma. Ne? In je, smo se vsi šli tisti informbiro, ki je pa zgodovinsko bil dober. Ampak to čist nič ne pomaga. Ta Jugoslavija je bila bolj bankrotirana na koncu, kot katerakoli. Z Mađarsko smo najbolj bankrotiran del vzhodnega bloka. Bolj k Sovjetska zveza, bolj k vsi sateliti njeni. Se pravi, krvav razpad je naslednji dokaz gnilosti sistema. In pa en element, ki ga je pa en grof Razumovski lepo opisal, je pa čistka. Tako kot je Tito čistu v Moskvi, je čisto med vojno, je čisto po vojni, je čisto leta 48 in zadnja njegova čistka je tik pred smrtjo žena Jovanka. Ne? Tako da tukaj ni treba kakšnih iluzij in če kdo hoče se s takim junakom okrog nositi, to je zelo smešno zgleda. Mene zabavajo recimo in tudi te kultne prvine, a ne, ki recimo, da niso čisto religijske, jaz sicer vsem titofilom predlagam, da bi ta valane kamna po Sabotinu pa podobne neumnosti prijavili na uradu za verske skupnosti, ampak zapisali, da tistih temeljnih zgodb, ne, se pravi dnevno pobijanje, ustrahovanje, teroriziranje, izkoriščanje in tako naprej, da pa ne bi delali. No. No, veliko se je namreč v javnosti govorilo, ne, tudi med pripadniki borcev, ne, da Tito pač ni nič vedel, ampak nekdo je vedel, nekdo je dal ukaz, da so morili, na primer, že med vojno, pa tudi po vojni, pa da so zapirali. Poglejte, zdaj, ravno kakšen par dni nazaj je srbsko sodišče, tam je bil Žikica Jovanič Panac, ki je ustrelil enega žandarja 7. julija 41. Ne, to dejanje je sodišče razglasilo za umor, je pa res to, da je bil 7. julija 41. srbski državni praznik dan ostaje proti okupatorju. V Sloveniji smo imeli 22. julij, ko je komunist Novak ustrelil orožnika Žnidaršiča, ne? Tam so pa zakon sprejelo državnem prazniku dan ostaje slovenskega naroda proti okupatorju. Postavili spomenik v Tacnu in pri tej otvoritvi spomenika ta isti žandar Žnidaršič zastavo nosil, ne, ker je bil obstreljan, sodeloval s partizani, oba sinova partizanih in tako naprej. No.
Ampak kratka, važna je simbolna tvorba. Ne? Tako kot je tist spomenik pričal, da je strel na Slovenca reakcionarnega, gnilega, pač buržoaznega prima, ne? Da je to, skratka, to je revolucija, se tako začne. Tudi ta moja strica partizana ste najprej poskušala v Lescah, se pravi v rodni vasi, pač pobiteno družino. Ne? Pač, ker še nista bila zelo izurjena, je bilo nek, malo bolj šlampast, ni uspela. Ne? Ampak ta stroj je začel pobijati Slovence, a ne? In je tudi nedvomno v celi vojni pobil, recimo nekaj več verjetno kot 4000 civilistov, 2-3000 soborcev partizanskih, kakšnih 1000 vojnih ujetnikov, pa je pa še v državljanski vojni 2-3000, se pravi, jasno je, da tudi, ko se da sprovocirajo državljansko vojno, pobijajo okrog 1200 ljudi, a ne? Do pomladi 42. Kaj to pomeni v tem okolju, je treba vedeti, da je cela Avstro-Ogrska monarhija recimo v zadnjih desetletjih svojega obstoja manj kot 100 ljudi dala ubiti. Da je Zadravsko banovino znano za manj, recimo 10 mogoče na smrt obsojenih, da je grozna fašistična Italija mogoče 20-30 Slovencev Hrvatov obsodi na smrt v 20-ih letih. Tukaj pa v enem letu se pobije 1000 ljudi. To je nepojmljivo za ta kulturno okolje. In to so po turških upadih so fašisti, nacionalsocialisti in komunisti največji agresori na ta prostor. Ne? Izkoreninjo staro kulturo. Ne? Tako enostavno to je in jasno je, da je personifikacija, bog tega novega reda je Tito. In to je tako kot je največjega medveda mogel Tito ustreliti iz tudi 45, pa to je bilo trofejno. To se ni šlo, to je bil nov svet, to je bila mentaliteta nova, to je čast ubiti, to je privilegij. In največji biki so šli naprej. A ne? In ta vsta razred, a ne? Se pravi, tudi Niko Kavčič, pa vsi ti, ki se zdaj nam takole kažejo okrog, to je ešalon morilcev, a ne? Ki je zasedil vodilne položaje v družbi. Če nisi mu krval, to je s tem upravljam bratstvo krvavih rok, če nisi bil krval, nisi mogel biti v prvi ligi. Pa nek bre, ali za pesnike, literate, ali za kogarkoli v tej, kot prav Džilas, v druščini, ki se je reče novi razred. No. No, eden izmed gostov, če se ne motim, mi je dejal, da si ti morilci, ne pravi morilci, praktično skoraj da bojijo umreti. Ja, veste kaj, si z vsakega materialista je smrt precej neroden pojav. Ne? In pri tem umiranju tukaj je pa zdaj nekaj stvari. Ne? Eno je tudi raziskave morilcev drugod po svetu, se je nobena družba ni imuna. Američani so strašne težave imeli z veterani z Vietnamo, Angleži so te iz Falklanda v pol leta okrog vozili po morju. To je treba terapirati. A ne? In za partizanski svet je značilno, da je prva psihiatrična študija šla še leta 54. A ne? In se pravi, travmatske partizanske motne, a ne? Kjer je prav en partizanski sindrom opisan in Hugo Klein napisal en jut, z bolečino duše se nikoli niso ukvarjali. Ne? In so hoteli, delali so se, da človek nima vesti. A ne? A veste, je pa, ampak zdaj smo pa pri tem ciničnem položaju, da ljudje so pa zelo skrbno gledali in so tudi vedeli, kdo je ubijal. In so upazili, da človek, naprimer, luči pržiga, da upije, da pije, da strela skozi okon, tudi kakšno bombo vrže, da je nasilen v družini in zunaj. Da se kakšen samomor zgodi, da ali človeku, ki je gori, kakšne oči za njemu hodijo. Ne? Vse to so vsi vedeli. Ne? Značilne so tudi te travmatske posledice, ki se vlečejo kakšen rod naprej tudi. Ne? Jaz moram reči, da tukaj so katoliški ljudje pravzaprav zelo pritiskali na te morilce, so jim pomagali, ne? Kar pa ni bilo zelo lepo. Ne? V enem nagovoru je en duhovnik, ki je pač mučenci vesti, a ne? Ampak to so tisti, ki so neposredno ubijali. Ne? Poveljujoči seveda so pred tem varni. A ne? Človek, ki z aviona bombo vrže, ki stopom strela. In ta upor proti ubijanju je seveda, to je ukaz vrste. A ne?
ne ubijajo svojega. Ne? Se, to, to so, in ko, ampak da se skultivirati, trenirati ljudi, a ne, da narediš iz unga, ki ga ubiješ, ne človeka. Da, in preprosto, da je čas ubiti ga. Ne? In ta sistem je Tito tukaj vzpostavil. Bil, tako kot je se naučil v Moskvi, je ta model tukaj vzpostavil. Pokdaj, kdo v Sloveniji direktno obtožen za te povojne poboje? Veste kaj, tukaj jaz mislim, da ima pravica ima lahko več ravni. A ne, eno je, jaz mislim, da ta osvoboditev z resnico je en temeljni nivo, a ne, in tukaj v Sloveniji mislim, da kljub vsemu se intenzivno resnico išče. Tudi, če kdo kaj usporava, to je hvala Bogu, konflikt je zmerom potreben, se to dokazuje in se je intenzivnejše iskanje. Poglejte, a jeste kdaj opazili, da bi kdo rekel, da je Mitja Ribičič v zadnjih letih velik državnik, pomemben človek, da nima težav z svojo politično fizionomijo v zgodovinskih knjigah, ki so, kjerkoli je trda roka partijska omenjena, je jasno linija Dolanc-Ribič, Krdel Dolanc-Ribičič, Krajger je še ni videti, da bi kdo uporekal, da je, na primer, glasom mape majorja Mitje, da je kakšna težava, a ne, teh nekaj tisoč ljudi, ki jih je obravnaval, nekaj sto, ki jih je dal ubiti v konfinu, je 86 glasom mape majorja Mitje. A veste, tukaj je tako, tukaj bo tist sodni senat, ki je falsificiral odločitev, ki je preprečil nadaljevanje raziskave, bo pač v učbenikih kot ena velika pravniška sramota, a ne. Recimo pa je vas Zdenka Kidrič, Vitomir Gros in njegovi so vložili ovadbo, ni bila sprejeta. Ob njeni smrti sta zdaj išla, jaz nisem opazil, da bi kdo, recimo, če smo ob smrti Aobla, Mačka in tako naprej še par tegli, ali jaz nisem videl za Zdenko Kidrič razen družinske osmrtance kaj drugega. Se vendarle spreminja, ne? Ta dva članka v Reporterju in v Demokraciji sta pa hujša, ka vsaka sodba. Ni svečke na grobu, ni vnukov, ni razloga, da ne bi se spraševali, kako je bilo mogoče z Zdenka Kidriča. Ne? Vi ste se verjetno veliko pogovarjali tudi s tem ljudmi, s temi ljudmi, ki so izgubili svojce, tako je po drugi svetovni vojni, v teh izvensodnih pobojih, niso nikoli vedeli, kje so pokopani, kje so, kje ležijo. Kako so to doživljali vsa ta leta? Pa nekateri še do dan danes ne vedo, ne, kje so. Veste kako, med temi bolezenskimi pojavi, ne, ki so zunaj že raziskani in imajo tudi drugo, tretjo generacijo diagnoz, že v tem času je eden je posttraumatska stresna motna, a ne tudi ta fenomen tega zloma ubijavcev, a ne, bi lahko bil v enem tem kontekstu ta human cost ali pa communal violence, če se pravi človeško generirano nasilje, je en fenomen, ki se ga tudi da, se tudi o njem da pogovarjati, ampak to, kar ste pa zdaj vprašali, temu se pa reče bereavement disorder, se pravi žalovanska motna. Tudi tega fenomena za ta zgodovinsko obdobje pri nas ne zdravijo, a ne, čeprav je žalovanje kot obdobje, težko obdobje v človeku in življenju, je treba tudi terapevtsko spremljati mamo, ampak tako radikalen, a ne, prelom v življenju, se pravi nedenadna izguba najbližjega svojca in prepovedano žalovanje in še nevednost, eno je vedenje o smrti in o grobu, a ne, je silno pomembno. A ne. In jaz, kolega Ferenc Jamnik, ste bila v Bosni, ne, in identifikaciji prije družina, je, naš je vidi lukno glav, prav, v redu nisem učil, in kako, ali. In kako. Ne, zelo pomembno, jaz sem rečen, naprimer, prije človek iz Gradca, ki mu očeta ubijajo, zgine v Celju in visok, z doktoratom človek, ampak pridejo ena leta v življenju, ko se upokojiš, ko odložiš druge skrbi, ko pa zadnja vprašanja pridejo nazaj in med njimi je za mnoge ljudi tole zelo boleče, ne. No. Kje je zginil, kako je zginil, pa tudi zakaj. Zakaj mi ne poveste, če se je bil kriv? Tudi ta dvom. A ne? In potem je zelo hudo je to, ker recimo ene dve take reakcije, se vsaka posebna, ampak je, da ali izginulega
postaviš previsoko ali mu zameraš. Ne? In potem se pa lahko spet iz tega neizmerno enih težav v osebnem življenju in v življenju družine pojava. Ne? In potem seveda prihaja zdaj druga in tretja generacija, ki se začne spraševati, zakaj mi niso povedali. Ne? In potem imaš seveda tudi strašne težave v medsosedskih odnosih. Ljudje so se med sabo poznali in ti imaš soseda, kjer soseda sumi soseda, da je ubil očeta, ne, in kadar je eden na vrtu druzga ni in tako naprej. In teh dogodivščin je seveda Slovenija polna. Ne, in ta trpljenje zahteva na en stran sočutje, a ne, na drug strani pa seveda vprašanje slovenskim socialnim službam in slovenski psihiatriji, koliko časa boste še podaljšana roka udbe, kdaj boste začeli ljudi zdraviti, kdaj boste razvili sposobnost za osnovno sočutje. Misli pa, da sem kar z nekaterimi že govoril, ki so izgubili, pa ki ne vedo, kje so njihovi svojci, da pa maščevanja v njih pa ni. Ne. To pa je zanimivo. A veste kako, jaz moram reči, mislim, da je najbolj, da je ta partizanski svet, ki živi od sovraštva, ne, je v strašnih težavah, ko se srečuje s svetom, ki odpušča. Ne. Ko je Janez Stanovnik po predvajanju tega filma Moč preživetja zamolčani, leta 2004 prišel na ta sestanek študijskega krožka in ti ljudje si pač lahko sem garanta, ne, da ne sovražijo, da prav je, naprimer, Makšimenc rekel pokojni, je, se men se smilijo. In to je Janez Stanovnika strašen jezil. Kaj se bo on zdaj nekomu smilil? Ne? Ampak tako to je. Usmiljenja so vredni. Ne? In to sta dve kulturi, kultura sovraštva in kultura odpuščanja. Ne? In dejstvo, da v Sloveniji nismo imeli nobene resne razstrelitve kakšnega partizanskega spomenika, da jih noben udbovec ni poklonil dobo, da preprosto ni bilo napetosti, ki bi kazale, da ta spravna dimenzija ni narejena. Je, ampak to spravno dimenzijo je treba pripisati krščanski tradiciji tega okolja, ki je na ta način premagala to kulturo sovraštva, nasilja, terorja in umora, ki jo je pač titoizem prinesel v te kraje. Tako enostavno to je. Dva principa sta trčila in je en zgubo. Moč nemočnih, kot Havel temu pravi. No, preden gremo še na vaše direktovanje muzeju, mogoče še to nekaj o številkah. Koliko Slovencev, slovenskih narodnosti, ne, slovenske narodnosti je bilo pobitih po drugi svetovni vojni, pa koliko drugih narodnosti? Vemo, da je bilo veliko Hrvatov. Se te številke vse približno že vedo? Veste kako, mi tudi v poročilu smo poskušali saj nakazati, a ne, določene stvari. Popis, ki ga dela Inštitut za novejšo zgodovino, je številka slovenska na 4500 raste, a ne. Tukaj bo treba prišteti še verjetno 2-3, mogoče tudi več tisoč pripadnikov nemške manjšine, a ne, treba je vedeti, da v ta krog partizanske odgovornosti sodi saj še 1500 pobitih v 40-dnevni okupaciji Trste in Gorice, okrog 100 pobitih v tej tedenski okupaciji Koroške, nekaj še na Štajerskem. Tako da jaz mislim, da je kolega Jamnik, kriminalist, postavlja delovno hipotezo, da je teh 19 tisoč izregistriranih oseb leta 49 iz registrov, da je verjetno to število umorjenih iz vrst slovenskega prebivalstva. K temu, kot sem rekel, je treba prišteti še kakšnih 8 tisoč medvojno pobitih neoboroženih oseb strani partizanskega gibanja. Ne? Druge narodnosti je pa tako, če pogledamo, se nobena ne pride do končnih številka. Ne, jaz sem dobil zdaj te srbska poročila, kjer se da šteti število nad 10 tisoč. Hrvati imajo okrog 50 tisoč popisanih. V Sloveniji? Ne, to mi imen, ampak bo šlo čez 100 tisoč. Tako da oni računajo, da verjetno pod 50 tisoč v Sloveniji je težko, a ne? Potem nemška poročil ni zelo natančno, ampak 10, tudi 20 tisoč bi bilo lahko, a ne? Potem je tukaj še nekaj tudi Mađarov in drugih. Tako da pač mi zdaj okrog, če je bila malo bolj konzervativna ocena, okrog 80 tisoč bo verjetno, okrog 100 tisoč se že možno pogovarjati, ampak to pa tudi na račun topografije. A ne? Če imaš ti tezenski jark, kjer je na
pač na 70 metrih odkopanih skoraj 1200 skeletov, ne, in če s sondiranjem potrdimo 940 metrov tega jarka z debelino skeletov na meter in pol in tako, je to 15 tisoč. Če imaš zraven tri bombne kraterje širine 10 metrov globine, verjeten 3 metre do roba pol, ne, se spet število pomnoži. Če na Pohorju iz grobišča, kjer računaš na 20-30 mrtvih, izkoplješ 190 skeletov in če je grobiš na Pohorju verjetno več kot 30, se zadeve ne moreš več minimalizirati ali pa podcenjevati. Ne. Potem, recimo tukaj, ta vaše okolje, seveda, kolikor so slavni rdeči reviri in gor in dol, ampak eno je notranji obračun, drugo je pa ta zastoj v Zidanem mostu in vse te mase, ki se tukaj valijo in ti pačen človek pri vrhoven z detektorjem odkrije ostanke verjetno saj 150 do 100 najmanj. Mrtvih, eno sežganino, ni pa, ne veš pa, kje so skeleti tam okrog. Ne. To hočem reči, da ta raziskovanje bo še trajalo. Ne. Pri številkah, jaz recimo, da bodo lahko šle tudi na vzdolane, ampak bi si žal skoraj upotrditi, da ne, ne. Tako da, tukaj je cel kup teh dejstev, s katerimi smo preprosto mogli sprijazniti. To je največji pomor neoboroženih ljudi na slovenskem ozemlju vseh časov. To je največji pomor neoboroženih ljudi v miru v Evropi po drugi svetovni vojni. To je največje grobišče Hrvatov v vsej njihovi zgodovini. In tako naprej. Pa še kako, ne, pri nekaterih, ne, so posod, kjer so se izkopala trupla, skeleti, so bili posod zvezani, po dva, kako je bilo to? Kako, nekateri niti niso bili tukaj, mrtvi, ko so padli, naprimer, v jamo, v Brezno. Ne dvom, no, ne, se v Konfin so pač, ampak, zdaj, veste kaj, ko človek začne razvijati uničevalno domišljijo, je ravno tako, v grden smislu velik, kot ustvarjalni. In tudi to je ustvarjalnost, no, žal, ne. In te domišlji ni bilo konca, ampak v osnovi je ta model se razmeroma hitro razvil, ne, po pobijanju v urbanih okoljih Celje, Maribor in tako naprej so ugotovili, da ja, so ruski psihiatri to priporočili, ne, stvar dogovora, ne, da pač to pobijanje preveč vznemirja, se premakne pobijanje v te odmaknene lege, temu masovnemu pobijanju sledi cel val teh drobnih obračunov, manjših skupin in tako naprej. Ampak gre za to, da se, ste to, kot ste prej rekli, kaj je to za povojni čas pomen, kaj je to totalitarni sistem. Ne? Ta pobijanje do več kot 200 ljudi je potem še na smrt obsojenih in ubitih do leta 50. Na meji je vzpostavljen sistem, kjer se strela. In če upoštevate, da 27 tisoč samo Slovencev ujamejo na meji, da jih 35 tisoč do leta 60 pobegne, a ne? To pomeni, da verjetno na tej meji je pobitih saj še nekaj 100 ljudi. Da imamo svoje volne pobijanje, se pravi skoraj politične umore, a ne? Lahko tudi iz objestnosti registrirane tja do leta 60 in naprej. A ne? Da je vseeno obstajala zakonodaja, da te lahko še z letom 50 pravzaprav, ne, ko ne bi bilo že trde faze konca, ne, da te lahko sodnik za prekrške obsodi na 3 mesece, tvoj lokalni odbor pa še na 2 leti prisilnega dela, a ne, da imamo ob teh civilnih procedurah, ki so bili naperjeni proti razrednim sovražnikom, proti politični opoziciji, proti cerkvi, proti kulakom, kmetom in tako naprej, da imamo eno veliko verigo procesov v vojski, kjer si ti lahko za šalo dobu nekaj leta. Ne? Da na Goli otok ne pošiljajo samo leta 48, ampak da so obsojence iz vojske tja pošiljali globoko po letu 50, tudi po letu 60. Ne? Mi si teh dimenzij še nismo zadost pametni, da bi o njih vseh govorili. Ne? In tukaj je pa ena zadeva, ki spet zahteva temeljno prevrednotenje, biti proti komunizmu in vrlina. Če bi prej biti udbovc vrlina, biti oblastnika, ne, je zdaj biti upornik proti komunizmu, postaja vrlina. Ne. In ta evropsko vrednotenje
je bo pri nas za marsikoga seveda boleče, ko se bo v trenutku en bok in batina partijski se bo spremenil v vaškega lopova. A ne? Človek, ki ga je pa ta bok in batina mlatov, bo pa postal upornik oziroma normalen junak v tragičnih časih. A ne? Tako da to so zelo... A veste, in to je spet ta neodobje te zgodovine. Vrhunski upornik proti nacizmu lahko v hipu postane vrhunski zločinec v komunizmu. A ne? Tako da to je pač iz... Težko razumeti, ampak ne prehiter sodati in biti mal zdravo pamet. Jo. No, kaj trenutno se dogaja v vašem muzeju Novejša zgodovina v Ljubljani? Veste kaj, ta hip pripravljamo kar nekaj projektov. Danes smo imeli naprimer sestanek z predstavnico Mađarske ambasade za en projekt o samizdatu, a ne? Kot eni disidentski produkciji. Polska, Češka, Nemčija, pa tako potem se dogovarjamo z nekaj ambasadami za en projekt o padcu Berlinskega zidu, o tihotapljenju, a ne? Se pravi ljudi in sicer. A ne? Potem pripravljamo en projekt o fašističnem preganjanju Slovencev. A ne? To je zgodba, ki se jo sicer zavedamo, ampak spet ne vse. A ne? Končno je le treba ta tigrovsko in ostalo rezistenco znova in znova afirmirati tudi, jaz bi si upal reči na kolegica, da ki malo bolj resno preučuje padle Slovence v italijanski vojski, da v številka bistveno višja, kot jo zdaj poznamo. Skratka, karkoli se odpre na novo, slovensko leto 89 bomo počastili z razstavami in pogovori ob 20-letnicah teh prvih političnih strank, a ne? Se pravi vstop demokracije. Tako da to so ti običajni delovni ritmi, seveda pa zanimanjem pričakujemo tudi reakcije nove vlade, kjer moram reči, da smo 22. januarja in še ni videti, kako bodo proračunsko ukrepala. Ne? No, nekaj težav pa ste imeli lansko leto z razstavo na Ljubljanskem gradu, če se namotim, enotni v zmagi. Ja, to je, veste kaj, se jaz moram reči, da to pri tem slovenskem mečkanju zgodovino, a ne, je to stvar, pravzaprav, če Ljubljano pogledamo, je ta hip, naprimer, potekajo razprave, bi Blajva izodal ulico, mi imamo zdaj razstavo Pučnikovega in Drnovškova kipa in se bo treba Pučnikov in Drnovško ulico ali pa kipu Ljubljani, a ne. Skratka, mi bomo mogli to novo slovensko samozavest nekje v mestu pokazati. In ko smo postavili na Ljubljanskem gradu to razstavo, bi rekel, da je ta, pač jaz verjamem, da bi gospod Janković tukaj podaljšena roka, a ne, in nas je vrgu dol, a ne. Zdaj, ni kaj dosti povedal, zakaj, ampak take samopašnosti ali pa take kulturne cenzure pravzaprav od prepovedi Goršetove razstave v Kostanjevici, a ne, par deset let nazaj nismo imeli. Cinična je pa reakcija medijev, tukaj je pa bila cinična, da smo se veliko pogovarjali o tem, zakaj je bil Janša nezadovoljen in potem minister Simoniti z Pučnikovim kipom. Nič pa tako hudo se pa ni gospodu Jankoviču zgodilo, ki nas je kar iz gradu pognal. A ne. To je ti malo težko reči, ampak drugi del je pa seveda te zgodbe, je pa to večno slovensko, ali pa je na to, bi rekel, oskost in zadrtost, a ne, ki se poje teritorijalci in policaji nekako ne morejo zmeniti, kdo je večji in kdo je manjši, tako da so še oni malo parkurali, a ne. Ampak zdaj ta hip razstava, tista, ki je bila postavljena na gradu, malo predelani varianti se stavila, zadnji dve sobi stalne razstave Slovenci v 20. stoletju in ni videti, da bi komu kaj hudega povzročila, je pa gospod Janković obljubil, da bomo letos maja videli na gradu razstavo, ki jo bo kolega Repe pripravil. To pa seveda z zanimanjem čakamo, ker bo po zakonih dialektike tist zidar, ki se bo zdaj počas posla gor loto, mogo kar pohiteti, če hočejo jo maja odpreti. No, za konec pa še beseda ali dve v študijskem centru za narodno spravo. Nekako se je skoraj zdelo, da bodo uslužbenci tam ostali brez plače. No, v teh dneh pa je šla
izšel njihov zbornik dokumentov in pričevanj o koncentracijskih taboriščih pri nas. Kar pomembno delo tudi, ne, raziskovanje. Je, to je kolega Mikola objavila vire, a ne, je pa, moram pa reči, da bo to, da, to je iz arhiv, nekaj pričevanja, ne, precej skromen izbor, ampak kar jim zanimiv iz vlog komisije za izvajanje zakonov popravi krivic, tam je bilo že več kot 20 tisoč vlog rešenih, verjetno več kot 50 tisoč vlagateljev in ta študijski center za narodno spravo bo ta arhiv izkoriščal. Bi pa tukaj spet človek tako rekel, a ne, ta obramba titofilov, a ne, pred resnico, je tudi ta nagajanje centru eden od manevrov. Jaz upam, da bo to ljudi na centru spodbudilo, da bojo malo resen delali, ne, da pa to sodi v evropsko prakso, sem pa samo prinesel eno knjigico, se pravi, mednarodna obsodba komunizma, bolgarska perspektiva, ne, se pravi, in take velike študijske centre, muzeje za okupacijske režime, recimo nemškega in sovjetskega, imajo v Litvi, Latviji, Estoniji, v Poljski, imajo za narodni spomin eno ogromno ustanovo. Center za komunizem je v Pragi, imaš Terrorhaza in inštitut 56 na Mađarskem, imaš Siget in še kaj v Romuniji, skratka v Bolgariji je nekaj. In bi bilo prav nadležno, če v Sloveniji tega ne bi zmogala. Ne? Če ga slučajno izbrišajo, ne? No, ampak sej, veste kaj, to, no bolj, to so spet ne? Samo, mislim si tako, jaz bi tako rekel, ne? Veste, slovenski javni prostor ima eno zanimivo lastnost, stvar se prime, če te vzmerjajo. Ne? In jaz moram reči, sem Zvezi borcev od nekdaj hvaležen in svojim partijskim kolegom, ki se toliko trudijo okrog mene in mi nesmrtno reklamo zagotavljajo. In mislim, da študijskemu centru, na študijskem centru so za to reklamo tudi lahko kar malo hvaležni. Kdaj vam poteče mandat direktovanja muzeja? Junija, naslednje leto. Pričakujete ponovni mandat? Oh, ste kaj, to je stvar ustanovitelja, se pravi, to je stvar dogovora z vlado. Jaz nisem človek, ki bi na tem neskončno visel. Mislim, da sem te cilje, ki smo se jih zastavili, smo naredili in je tudi leto pred nami razmeroma jasno zastavljeno. Če bo pa kdo se želel z nami zabavati, se pa pač bo. Jaz pa mislim, da je le treba na te stvari gledati v enem zaupanju, v sistem, skratka, dokler nismo na robu kočevskega brezna, se da vse preživeti. Ne? No, malce več vas v zadnjih časih vidimo prek elektronskih medijev, pa malce manj, naprimer v Magu, v Delu, kjer ste tudi v družini, kjer ste kar veliko publicističnih del izdali. Veste kako, jaz pisali. Se pravim, ta hip moram reči, da se tudi čist, pač to direktorovanje le en del energije pobere. Je bilo pa tudi, kaj pa vem, kaj mislim, 2001 so me iz glasa ven vrgli, pojme Lorenci. Na družini se itak nisem kdaj dosti redno pojavljal, na Magu me je potem Markeš. Tako da človek bi rekel, življenje se v enih ciklih vrti in pač po enem obdobju zorenja prije tudi obdobje žetve, no, ali pa, kot sem hotel reči, pač da malo perje frči, ja, ne, tako da se zgodi, se zgodi. In še to bi rekel, ja, da kljub vsemu je verjetno res prihaja čas elektronskih medijev, ne, da ne glede na to, je ta obstojnost informacije v tem virtualnem svetu pomeneno pomembno konkurenčno prednost, se pravi obstojnost in dostopnost. Tako da je ves tist napor, ki ga moraš vložiti v pisanje, a ne, je razmeroma kratkotrajen, pa tudi politekonomsko bi rekel, da se človek čudi, da so mnogi novinarji pripravljeni sužnjevati pod tako bednimi pogoji. A ne. Skratka, to delo je res mizerno plačeno. No, gospod Jože Dežman, najlepša hvala, da ste bili naš gost. Jaz upam, da se še kdaj srečava takole, pa veseljem, kakšno rečeva. Z veseljem in lep pozdrav tudi vsem gledalcem in gledalkam. Hvala seveda še v mojem imenu. Hvala vam za pozornost. Srečno.